doći na majku, Filip za mešalko, greva malo hitrej da potopiva to barko. Evo nas nazaj v podcastu 21. Dom spreten dežuje, ampak nas ne gane, ker smo pod streho studija 33. 21. Nov gost in nova zgodba. Danes z nami nekdo, ki ga poznam že zelo dolg, ampak nikoli v resnici nisem z njim imel resne debate. Radic, stand-up komik, televizic in še mnogo več. Jaz ga poznam pod imenom Buda, lik iz filmske uspešnice Tu pa tam, z nami na podcastu UF, eni nedini, Klemen Bučan. Je, dobrodošli na podcastu z mano Klemen Bučan, tako je Neva rekla, kje si legenda? Jo, jaz sem mislil, da je skozi ta podlaga, da je tako govorila, veš, na podlaga, tako ja, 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 je, evo. Da plah repo, a zdaj probo repat kaj? Ja, valjda se probo repa, kdo ni probo repat, stari, v Kranju. A res, a kaj, iz teh skaj časov, kako? Ja, mislim, valjda mi smo poslušali Wu-Tang Clan leta 96, ki je prišlo 36 Chambers ven, takoj, na kaseti, bam, in valjda smo vsi repali takrat, ne, mi smo imeli, prav spomnim se, dol s temi skateri, a veš, smo šli, prav spomnim se, ko smo šli do tega Samota dol, ki je živo na Savski cesti, pa sem imel jaz, mislim, da sem imel exhibit paparazzi singleco, ki je bil prav instrumental, smo bili instrumental spuščali in smo ful nekaj repali čez in se snemali in tako da mi, jaz sem bil vedno ful fan repa, od nekdaj, od malih nog, tako da tudi v stand-upu sem vedno, mislim, moja prva tako fora, ki je bila dejansko dobra, pa po kateri je folk rekel, ena, to je unka, ima pa kekca, sem repal kekca, ne. A res? Ja, je, pa sem repal še, maj dik od Mickey Avalona sem naredil priredbo za Slovenijo, moj kurac, tvoj kurac, aha, ja, ja. Tako da je, imel sem par rep komadov že, tudi v stand-upu, no. Aha. Tudi hotel sem posneti video spot, pa nikoli ni do tega prišlo, tako da če bi to naredil, bi zihr, tako ja. Drugače, ne, jaz delam rep spote, tako da le lahko se zmeniva kar kol, kadar kol. Če už daj hotel biti rej repara, ne, si klej zdaj, ja. Ja, če hotel si, v bistvu sem reper že 20 let, sam do Benevi. Jo. jaz sem pri tebi, zdaj bom jaz tako, zdaj se jaz tebe spomnim. Jaz se tebe spomnim iz časov Globusa, ko si fural skate, delal si v Brodelu, takrat če. Da bi vedel, Brodel je bil skate shop, da ne bo kdo kaj na robi si predstavljal, kje sem jaz delal. Brodel je bil v bistvu legendaren skate shop v Kranju, mislim, da ni več na isti lokaciji. Trenutno se nahaja pač na glavnem trgu, če se jaz ne motim, tam še vedno, ampak bil je včas malo bolj odzadne. Ja, res je bilo, mislim, bila je tako, tista stara štacuna Bordel je bila res tako, zgledala je noro, no, minica je bila noter, zade je bil movie room, kjer smo pač gledali filme, predvsem. Pa še kaj se je delal zade, ne. Tako da, ta prav skate shop je bil, na res un underground, fajn je bilo v Bordelu, ja. In pa tebi se spomnim takrat, no, ker si ti v bistvu film not sponsored, to je bil film, ki smo ga mi vsi, bom rekel, mulci takrat grabil gledali in ti si meni ta film dal. Ti zdaj neče se spomniš, ti si meni ta film dal takrat v Bordelu, si rekel, kaseto, klemaš, neče se spomniš to, in si rekel, poglej si ta film. In ne spomnim, takrat sem prišel dam in sem ta film gledal in mislim, da si ti takrat bil prv, bom rekel, skater, ki je imel rap bit odzad, oziroma, po mojem, da smo odslo noter v tem tvojemu partu, ko furaš tam pred Lobosom, da si imel rap komat odzad. Imel sem Mobb Deep. Mobb Deep. Ufu. Eto. Imel sem Mobb Deep, un, zdaj ne moram se spomniti, kako je naslov komadu, sam ful nek tak cool klavirček in instrumental je bil in tako dobro je pasal na skejtanje, da res, no, imel sem Mobb Deep, ja. A pa si to rekel takrat v Kornu, da jaz hočem kao zadmet rap ali kako? Ne, jaz sem rekel, jaz hočem imeti Mobb Deep, hočem imeti ta komad. Aha, okej. Okay. Pa če sem si sam izbral, kjer komad hočem imeti, ne. Tako, v vseh skate filmih, mislim, da v vseh treh, ki sem skateal. Imel sem Mobb Deep v to prvi, imel sem Aliena in sem imel Who's the Real Kekec v drugem, pa imel sem Audio Bullies v tretjem. Ki je sicer bil bolj tako, ni bil čisti rap, ampak je bil tudi tak malo angleški, malo rap, že malo elektro, ampak ja, v bistvu še vedno najboljši komad v skate movih mojih in še zdaj en boljših rap komadov mi bil pač ta od Mobb Deep. Kako ste vi, da kad prišli, vi ste bi ta ekipa kranskih skaterjev, ki pol se meni zdi ta scena malo zamrla po vam, lahko da se motam, pa da zdaj komu delam krivico, ampak kogar se spomnim, kako ste se vi takrat odločili v bistvu za snemanje tega filma? Da se jaz najprej vrnem na
začetek nek. Dej tako, dej mi tako. To ljudje ne vejo, ne. Tako. Jaz se tudi tebe spomnim, stari. Jaz se tebe spomnim, ampak pazite to, to nobe ne ve, zdaj kaj, kaj gledate to nek. Ko je on je bil tako najbolj simpatičen, mejhen mulc s komadno glavo. Imel si komadno glavo, pa vem, da ti manjko en zob, stari. To se spomnim. Ali pa si imel odbit ga tako. Odbit ga sem imel. Odbit ga, ja. Odbit ga. Mala velika glava in odbit zob in tak temen in ja, ja, ja. Se spomnim se te. Sam ne vem, da sem ti dal film, ampak da ne mora reči, da so bili to časi, ker sem počel mrske, ker povzroča izgubo spomina. To smo v filmu videli. Pa. Ja, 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 ja. Ampak tako da ja, mogoče se ne spomnim, sem ti dal film, se pa spomnim, kakšen zbil. Ja. Kako smo prišli mi na to idejo? V bistvu, zdaj z Okornom sva bila mi dva sošolca. Ne? Zdaj, to je bilo pač, jaz sem njega fasal v srednji šoli, ker je bil kar stres, ker on je bil tako, jaz sem bil hiperaktiven, ampak jaz sem se znal umiriti. Ne? Jaz sem pač takrat uporabljal stvari za pomirjanje, da pač nisem bil moteč, ne? Ker se veš, da noben ne mara pretirano hiperaktivnih ljudi, če oni to niso. Ne? Jaz sem se pač znal pomiriti. On pa nimel, ne? On je bil pa skozi, on je bil pa skozi div, in je bil tako, ker malo sem se rabil navade takrat na njega, no, ampak sva pač postala pol zelo hiter, najboljša frenda, oni pač vse, kar sem jaz delal, je mogel še on delati. Ne? Jaz sem začel skejtati pri 16 letih, je rekel, to je ful cool, jaz sem tudi začel skejtati. Jaz sem začel bordati, on je začel bordati. On je pač že hotel skozi malo snemati ne, stvari in valjda takrat, ko smo gledali skate filme, ne, to je bilo pač najhujš možen, gledali smo Mouse, gledali smo Trilogy Zero, to je bilo tako, a to mi moramo narediti, ej, mi skatamo, mi moramo to posneti, to je res cool, ne, skatene je to cool, da tudi če mi ne znamo dober, to bo še zmer dober zgledali, če mi posnamemo. Ne, in valjda v koren, ja, jaz imam kamero in takrat je pač nimel vsak to hude kamere, on je nek zvohol, ne vem kakšno hudo neko kamerco in smo rekli, nič, bomo mi posneli, ne, on itak tok trma, zdaj pol dejansko on naredil hud film, ne, not sponsored za one čase, za nekoga, ki še prav velik ni posnel v življenju in dober. In tako da smo mi posneli not sponsored, imeli smo premiero, vse tako, ko se zagreje, posneli smo dvojko, not sponsored dve in pol je v koren po stopnicah šel naprej s temi snemanji, s not sponsored je naredil video spote potem, ne, in tako naprej in tako naprej. Jaz sem pa skajto. Ti smo skejtov. Jaz smo skejtov. Vse kaj ti snema, jaz smo skejtov. Ja, ampak kako, vem, da ste ga ful dolg snemali. Da ste ta film ful dolg snemali. Koliko časa ste to delali? Ker zdaj, not sponsored. Not sponsored, gledimo zdaj v enki. Aha, ne, not sponsored nismo tako dolg snemali. Ne? Ne, mislim, ne vem. Načeloma, jaz če se kaj prav spomnim, po moje se, neč, kaj te pravi skate filmi, ne, te ta proje, to se snema, ne vem, eno leto, se to, ja. Vsak dan skate, to je milijon. Sem legata, kaj pa mi legat razlagal, ja, da čaka ja. Tam na vsak trik, da je perfekt, ne? Ja, milijon, mi smo bili čisto uno, true kranski skateri, mi nismo ne čekali, mi če si sfuro, si sfuro, tudi če so bili prsti dol, pa to, to, če zdaj gledam not sponsored, kako smo mi to bili, jaz zdaj še zmer, jaz še zmer skatam, ne, jaz še zmer grem, mogoče ne skatam zdaj toliko, ampak grem, ne vem, enkrat, mogoče tudi dvakrat na teden, če je fajn obdobje in tudi če kdaj kaj posnamem, ampak zdaj sem čist drugo, zdaj hočem, da je perfect, zdaj če naredim manual flip out, ki je teži trik od krkoli, ki sem sfuril, not sponsored, ne, bok ne daj, da bom tako malo naredil, ne, mora biti bom, ne, kje, tam not sponsored, tam sem nejo 360 flipa, malo podrajsel s prsti, po tleh, ki je čist nedopustno, ne, to je bilo vse v redu, to ni panik. Ne. Ena zanimivost je pa tam, da en iz okna iz bordela skočil. A to je pa Uroš Kovac skočil, ja. To je pa Uroš Kovac skočil, ja, ja. A se je kaj poškodval on takrat? Mislim, on se je vedno kaj poškodoval. Ker to ni bilo to, ne, ja, ne, mi smo, nisko, ne. Mi smo vedeli, da bo ful dober posnetek, pa smo rekli, da bomo dali dek. Z okna, no. Če se vrže z okna, pa si dvakrat. Ja, ja pa ti ste kar visok, drgaš, to je drugi. Ja, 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 mislim, fora je bila, da tam smo brez skejta, mogoče, če si šel čez, pa si brez skejta skočil, še nekak šlo sem s skejtom, te pa direkt zabil, ne, ker, mislim, ja, grozen je, dvakrat je skočil, ne enkrat. Dvakrat in to je bilo to. In ok, zdaj zapustila se prav, si rekel, ste posneli nov sponsor enko, dvojko, potem je pa prišel Sonce in ste se lotili tu pa tam filma, ker še danes vela za enega izmed najbolj nostalgičnih, bom rekel, uličnih filmov v Sloveniji. Kaj je bilo do te ideje prišel? Kako ti prišel zraven? Nostalgičen je zdaj, ki nazaj gledamo. Ja. Takrat je bil pa tako dost aktualen v tiste čase. Ne? V bistvu zdaj, ko gledam, zdaj, kako je prišel do tu pa tam, zdaj, ok, snemali smo skate filme in pol je v koru na enem trenutku začel snemati te video spote. Mene kdaj za kakšnega porabil, čist tako, da je pač, daj, zik bojo kakšne bejbe, daj prita, veš, ja, pa, ja. Tako malo, na to fora, daj, boš. Pa v bistvu, on se je v bistvu učil na teh video spotih, pa po enem trenutku, mislim, da je bilo konc srednje šole, začetek fakse, pa rekel, jaz bom zdaj posnel film, celo večerc, zate imamo logo že napisano, ti boš
skater, ti boš to, kar si. Pač, ti boš isti, jaz sem napisal vlogo po tep. Ne? Jaz sem v bistvu, moja vloga je edina napisana potem, ko me on poznal 4 leta v srednji šoli, ki je videl, kako skatam, pa kako smo pač pohali, pa kako je žural, pa to. To je bila v bistvu edina vloga, ki je bila oddana že vnaprej. Že, ko se je začelo pisati, seveda, bučan bo Buda. Za ostali bo šli pa na audicijo. Tako je rekel, daj ti prid na audicijo sam za forum, a, tako da boš malo videl, ko to zgleda, sam itak si že izbran. Tako da dejansko, ja, jaz sem bil Buda že, tako jak se je začel pisati, se je videl, bučan bo Buda. Zato, ker tu če gledaš... No sej, zakaj, ne? Tu če gledaš ne, imena, ne, pol, tudi noter v filmu, ne, če si zelo pozoren, v bistvu, tam, kjer se misli neka diploma da, kaj, v bistvu piše Buda Klemen Bučan. Ne? Tako da jaz sem v bistvu Klemen Bučan v filmu, sem Buda. E sej, najboljši igralec je tisti, ki igra sebe, če tako pogledaš. Ja, sam recimo, sebe je ful težko igrati, ne? Najtežje igrati sebe. Ker ne igraš, zato ker ne rabiš igrati. Ja, ker moraš biti naraven, ne? Ker ni bilo težko, ker smo bili tak sami domači, pa v domačem okolju, pa v domačem počutju, tako da. Ja, in v bistvu to je bila neka v bistvu prelomanca tvoja. Ja, to je bilo v bistvu prelomanca, samo v tistem trenutku nisem vedel, da je to še prelomanca. To je bilo tako, v tistem trenutku, če po prvic povem, ne, mi smo tako, mogoče jaz osebno sem zelo malo upal, se ko, fuck, kva smo mi vse v tem filmu delali, tako, ker pa če zgledali je, da to nikoli ne bo vam prišlo, ne, ker to je bilo tako, to je bilo, treba je bilo ful denarja, da se to da na filmski trak, mi nismo imeli nič denarja, mi smo vse naredili brez denarja, vedel sem, da je vse narobe, da nismo zvoka posneli, da neke stvari ne štimajo, se rekel, to korno v lajfu na vrat ali pač spraviti v kino, ker smo pred za je, ne, preveč je tudi pol treba še zrihtati enih stvari in tudi on je pač delal, jaz nisem vedel, mi takrat nismo bili več sošolci, on je delal, ker no, jaz nisem vedel, da on dela. Jaz rekel, lej, se verjetno tega filma, na, ok, ta stari na videl, ko pohan, ko vlečen tam mene stvari v nos. Dobro, v redu je pač. In pol, ker je enkrat okoren, ej, kliče, ej, dej, škaj, mi moramo posneti cel zvok na nov, dej prid jutar v Ljubljano studio, ker moramo cel film sinhronizirati. Jaz sem si sposodil 7 milijonov dolarjev, tako da bomo dali to na filmski trak, tako da akcija, dej, to bomo zdaj spravili v kino in sem jaz kot, uf, ok, pač, ok, ne, pa itak smo šli. Gremo ja, zdaj pa, se... to pa nisem vedel. Ta film je ponovno sinhroniziran. Cel film. Cel film je sinhroniziran, tako ka... Japonski pa nemški, kaj japonski poniči ali pa nemški filmi, ki jih sinhronizirajo v nemščino. Cel tu pa tam je sinhroniziran. Dobro je sinhroniziran, za dobro se je to naredil. Ja, veš, to, cel, pa, evo, to pa nisem vedel. Ja, cel film je sinhroniziran. Original zvok je bil zanač, ker je bil pač tak, je tudi ne. Fora je bila, vse, kar sem jaz spohal, sem dal naprej toncu, ker igralci niso smeli kaditi, ne, res, dejansko, to je pač, ja. Ker če je Toni kadil ali pa Adi kadil, nista se znala, neče več pove. To sta bila, Toni je rekel v enem kadru, holy moly, in smo rekli, stari, holy moly, najbolj pač lame možna beseda, ko jo lahko rečeš, ti ne boš več kadil. In to je bilo prvi dan snemanja. In smo prvi dan snemanja, sta Toni pa Adi dobila prepoved kajenja med snemanjem, ker nista mogla biti resna. In jaz sem pač edini, ki sem lahko, ne. In pol sem pač vedel. Ja, jaz sem bil jaz, pač, ja. Meni to ni škodval, ne. Jaz sem imel takrat super power, meni to sploh ni nič naredil, ne. Jaz sem sam bil malo bolj na easy. Jaz sem vedno dal naprej toncu, ne. In tonc je bil pa... Tonc je bil pa pač skozi zapohan in on je skozi, ukoran je zvok dober, on je bil čist prebit, ja, dober, dober, in vse je šumel, vse je bilo narobe, ni nobenih atmosfer, to je vse, zunaj smo snemali, so se slišali kosilence, ne. Ja. Zvok smo sam takole prijeli in vrgli stran. In dejansko vsi, ki smo bili noter, smo mogli prijeti v studio v Ljubljano, kjer pač bil nek ful dober pol na tem področju, ki mu je ukoran res napolno težil, da je on potem to vse zrihtal, ne. To smo pol dovili. Mi smo gledali film na kauču, ne vem, ne, trikrat, štirikrat celega in zraven govorili. Mi smo dejansko sedeli Toni, Adi, Miki pa jaz s tekstom svojim in gledali film in sami sebe sinhronizirali. Tako je, štirikrat smo šli čez, ne, da je bilo pač perfekt. Prav si smogel vse zapomeniti, vse pizzo zeba. Ja, ne, se smo vedeli približe, ne, ja, veš, vse, vsaka scena je bila tudi posneta, ne ja. Vem, 10-20-krat, ne, mi smo bili noter, dejansko smo sam rabili prijeti nazaj noter, ampak ja. Zanimivo, to je ful zanimivo, to recimo noben ne ve, ne? Evo, stavljamo. Evo, vidite. Prvi film od okorne je bil sinhroniziran. Cel. Top, stavljamo. Ja. Top. Kaj je tudi prvi film, ki je prišel na party, preden je prišel v kino, ne? A tako je bilo? Ja, ja, zato je bilo, na party so baje 200 tisoč downloadov. V kino smo se pa pol malo strašili, da namo dobili denarja nazaj, ki smo si ga sposodili. Ne. Ker dejansko so pol vsi gledali na party so, ne. Baje, da je bilo, se pravim, cela Slovenija ga je pogledala, v kino je bilo pa ne 25-30 tisoč ljudi je šlo v kino, mogoče ne vem, 40, ne vem, ampak to, da prišla je zlata rola, dobili smo 7 milijonov
je zaslužil od kina. Wow. Tolarjev. Ja, to ni neč, ja. Tolarjev. Ampak ja. Je tako. Raven tok, da je dal nazaj. Se ja. Pravi, vse, kar si je sposodil, je dal nazaj. Tako da to je bilo to, to je bil point. Ne? Tako da ja. Point je bil ta strast do filma. Ja, ja, ja. Res tista, se to se vidi. To ja, point je bil ta prelomna točka, ki si rekel, ne, da on je v Kornoj to pač čist, pol, ok, on hoče sam to delati. Meni še zmer ni takrat kliknil čist. Jaz sem bil tako, cool, fino smo naredili. Če bi zdaj to naredil, bi bilo čist drugačne. Za manj čist drugačno glavo, čist drugač bi izkoristil. To takrat mi je bilo dosti vsem, ker nisem... Jaz sem takrat delal v skate shop, v skate sem... Dobro, igral sem zdaj v enem filmu, ampak kaj bom, ne? Takrat mi je bilo to tako... En let kasnej je prišel Miki Bubul do mene in rekel, ej, Bučan, dej, jaz imam eno predstavo, zdaj delam izbrisani. Jaz bi rabil enega Slovenca noter, dej ti skul. Imam same čefurje, rabim enega Slovenca, star. Tisti je den, ki ga poznam, ki bi lahko to odigral normalno. Pa je den, ki ga prenašal tamle cele dneve. Sem rekel, da je prav, ne bom Slovenc, kurc. In potem sem bil Slovenc v tej predstavi. Spet on. Ja, spet, a veš. In potem so bili tam Ranko Babič, Miki Bubul, ne, ki so že vmes začeli malo delati stand-up. Meni je to ratel zanimiv in tako sem pol jaz tudi prišel v bistvu do tega. Zdaj, če gledamo, zdaj raven obletenca, no, 17. maj 2006 sem imel prvi nastop v Klubaru, na Klubaru, tednu mladih. Točno 15 let nazaj, tako reče, ne. Kako se je spočutil takrat? Grozen. Grozen, ne? Ja, grozen, stari, ja. Šel sem na odr. Mislim, to so bili drugi časi, ne, veš, kaj, zdaj je bilo tako. Zdaj, ker recimo mene reče, jaz bi ful nastopil stand-up, rečem, ok, nared 5 minut, stari, pa te bom vzel nekaj sabo, pa boš probal. Takrat je bilo pa tako, Miki Bubul, se ne vem, ne. Zdaj je dobil nek denar od tedna mladi, kao, ej, boš organiziral stand-up, bom. Kliče mene pa Tina Vodopivca, ej, vidva hoče nastopati, daj pripravta vsak pol ure. Nega sploh bloni tam, ne. Nega, ti, nega ni bilo, on je bil organizator, on je bil sploh blogar, je rekel, te sraj nam tančo, tako je zajebala, kdo bo te gledal. In valjda, pol ure materijala, kje boš ti šel s pol ure materijala na odr prvič in boš kar smešen, ne. Tako da sem bila jaz pa Tin Vodopivec, jaz sem prvi začel. Dejansko ni bilo toliko bad, ne, sem imel neke zgodbice, kako prodajam čevle, pa neke, ne vem, kva sem imel, neke, ne vem, mislim, da sem imel, kako seksan s Jeno Jamesom, neke neumnosti, kar neke, no, še zdaj, če se, mogel bi zdaj najdeti ta line-up, kaj sem sploh govoril, takrat, ampak ja, pol ure sem nabijal, bilo je okej, okay, bilo je nekaj friendov, ki so podprli malo, so ploskali, Vodopivc je dejansko bil pa že dober, ne, on je imel, on je dejansko imel stand-up fore, sam problem je bil, da se je začela Liga prvakov. Okay. Ja, po 10 minutah njegovega stand-upa v Klubaru. In 100 ljudi je prišlo gledati Ligo prvakov, 20 ljudi je prišlo gledati naju. Ja, in sred njegovega nastopa so začeli vsi ful sedret, kaj Ronaldo bil ne, favel. Noben ni sploh poslušal naju. Ne. Ja. Mislim, jaz sem imel še srečo, ampak 15 do 9 se začnejo tekmene in takrat je bil Tin raven dobro začel. In je bilo kar malo betno. Je bilo tako, a ne neham, a tako 20 ljudi folka. Ne, daj, ful dobro, imaš to, gre. Op. In to je to folk, ki se tega, Ronaldo penal, fuck, daj, ne, joj, in tako grozen nastop, ne, ampak Nina je pa uno, več, kaj, ne, mi da so bila tako, mi da so se pol tam, v bistvu ponovno spoznala, ne, kaj Tine je bil tudi na tu pa tam zraven, ne, on je bil baje unke storže nabira, se hunka je mogel on storž najdeti v gostu, ne, on je bil ta del, ne, on je bil scenc, ampak jaz sploh nisem vedel takrat točen, da je bil Vodopivc zraven, ni bil, kdo je on točen, ampak potem se pa spoznala in sva začela v bistvu, sva rekla, daj greva midva to tudi zdaj, sama malo. In potem sva začela in sva imela po moje kar ne prvih 100 nastopov skupaj. No. Wow. Tako da v bistvu pol je kar enkrat ratali, ne, pol leta je bilo malo bolj tako, potem si pa odprli in je čak, bilo... Čak, koliko si bil takrat starti? Ja, se pravi 2-7... 15 let manj kot zdaj. Aha, ok, to je bilo 25. Okay. Sar, takrat si začel. Dim, povedi, zakaj si se podložil za stand-up? Kaj te je to vodilo? Ker takrat verjetno v Sloveniji ni bilo to, bom rekel, poznano, ali je bilo, ne vem, ali zdaj kaj nekaj govorim. Ne, v bistvu, mi smo... Tako je bilo, ne, to je bilo v bistvu... Sploh ni bilo poznano, ne. Ampak stare skupine, te se pa ne dajo. Pop design, ni šans, da razpadajo. Ni šans, jaz ne vem, kaj bi lahko naredil. Nih bi mogel vrš pod vlak, pa še ne vem, če bi razpadal. In jaz bi to naredil. Ne, ni bilo scene, nobene scene ni bilo, niso se delali nastopi, niso se organizirali nastopi. Zdaj, prvi nastop takrat je bil, mislim, da je bil pro športu v Stražišču celo. Zdaj sta bila Mladen, pa mislim, Miki,
Ranko pa in Mladen Pahovič, ki je bil tudi v naši predstavi, da so oni nastopali, jaz sem jih gledal, se rekel, smo zanimiva stvar. Vedel sem pa, da je stand-up, ne, gledal sem Eddie Murphy, Raw, Delirious, to sem gledal, mi je bilo ful dobro. Pa Def Jam takrat, ki je imel tiste. Ja, jaz sem načeloma, sem, mislim, da sem takrat sam Eddie Murphy šele gledal in pol Mikija, Eddie Murphy pa pol Mikija Paranca, tako ta preskok. Ja. In je bilo tako, oni so nekaj delali, jaz dejansko nisem vedel, spoh to, kdo še v Sloveniji dela, ali ne, dejansko takrat so bili. Niti ne vem, a je kdo že delal. Neki poskusi so bili v Ljubljani, so delali v Kongotu, v eni te malo starejši fotri, nekaj podobnega stand-upu, ampak dejansko Miki Paranko sta bila prva, pa vedel sem, da pižama nekaj dela podobnega. Mm. V Ljubljani se niti še ni tok začel, malo je mogoče vid Valič probaval že, ampak dejansko je bilo meni uno. Jaz sem videl Miki Aranca, sem rekel, to je ful dobra stvar, tudi, ko sem delal to predstavo, ne, smo imeli dobro. Ni bil lih stand-up, ampak je bilo podoben, ne, imeli smo te interakcije, dva sva bila na odru in meni je bilo najbolj, ko se je folk zasmejal. Meni je bilo to, no, fuck, in Miki je rekel, ja, stari, stand-up, to je še več smeha, ti si sam gor, folk se smeješ, ko je to dobro. Jaz sem rekel, to je res dobro, jaz moram to probati, ne. In takrat, to me je, ni bilo niti to, ni bilo niti to, kao hočem nekaj, hočem zaslužiti s temu, hočem, ne vem. Samo nekaj sem, hočem to dela, hočem biti pred folkom, hočem nasmeje ta folk, da dobim ta power nazaj, ki je to res dobro. Mislim, če kaj zaslužil, super, a veš, itak. Ampak dejansko ni bila to ta prva stvar, ker ni bilo niti scene, ne. In pak smo pa bilo nekako tako, ne. Miki pa Ranko sta začela delati Baby Show, ki sta nafilala Kinocenter takrat dvakrat, ne, to je bilo ono, sta me povabila zraven, sem bil v bistvu takrat prvič, da sta imela gosta, sta imela mene, jaz sem bil mislim, da prvi gost na Baby Show in smo razprodali Kinocenter in dvakrat smo ga nafilali, to je bilo ne, 400 folka krat dva, ne, to je bilo noro, to je bilo vzdušje, bil čist hudo, ne, pol sva začela s Tinom delati, sva šla v Ljubljano, sva rekla, nač greja kar v Gromki. In takrat so pol do naje prišli te neki Perica Jerković, je začel nekje na obali, pa se je preselil v Ljubljano. In on je prišel do naje, rekel, že jaz sem Perica, delam nekaj, zdaj zbira malo ljudi, ki to delajo. Tako je bilo malo izgledalo kot Avengers, veš, ki je zdaj Batman je zbiral super junake. Veš, do si ti, tam je ba enako men, tam Wonder Woman, ne, tako je izgledalo, veš, kaj nekdo rekrutira zdaj te komike. Enjo lokacu in tam unika. Ja, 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 vem za enega, slišal sem za enega tam in je bilo tako prav, evo, pa kocine mi grejo po konc. In je bilo res ono, kada se zbiramo nekakini ljudje, ki nekaj hočemo podobnega delati. In pa so se organizirali, neke skupine so se zbrali, eni v Mariboru, s katerimi se takrat, če nismo tako dobro razumeli. Potem smo bili pač v Ljubljani, recimo Perica in ekipa, pa v Kranju, Miki, pižama je bil, potem se tudi pižama pridružil Perici, ne, smo se pol začeli malo združvati. S Tinom so probali čim več ljudi, vedno, ne vem, tako, vsak je imel neke lokacije in pol smo se probali malo prepletati in tržati in pol kar naenkrat je tako ratil boom in pol, jaz sem začel delati bučanologijo na bazenu, 2007 ali 2008 že celo, da je bila. Aha, okay. Ja, in je bilo ne, 350 folka dol na bazenu v Kranju, je bilo tako wow. In takrat je Tin videl, rekel, o, stari, to je res dobro, jaz tudi hočem nekaj tacga, ne, tako da sem Tina čist zmotiviral, ne, tudi, in je on začel takrat, je naredil festival Punch, ne, on je bil pol, on rekel, jaz pa hočem v Ljubljana, ne, še bolj tako, ne, še bolj festivalsko in pol iz tega ratov Punch, kjer je pa pol res, res scena, je bilo pa ono, prvo let Puncha, je bil pa on prelom, no, je bil pa prelom v komediji, ker kaj tacga noben spoh ni organiziral, ne, to je bilo pa ono, mi smo najeli Ljubljanski grad, oziroma Tin pa Težki sta ga takrat najela, seveda vsi smo bili oni zad, mi bomo pomagali, prvi večer Panča je bil, vse je bilo treba, mi smo ono, stole smo nosili, ne. Ja. Najprej smo stole sami postavili, potem šel na vrata trgat karte, stari, ono, tako vse. In potem je folk kar prhajal in tako prišlo 1000 ljudi prvi večer Panča, 1000 folka je bilo toliko. Mi smo tako, s kemo sploh stole vse stari, koliko je folka prišlo, tako nora. In mi smo imeli takrat, ne vem, koliko je bilo večero, so bili 3 večeri in vsak večer je bil poln, ne. In takrat smo rekli, oši, to je pa. To pa zdaj je neki, televizije so prišle vse, slovenska stand-up scena se razvija, Hrvate smo povabili, ne. Vedeli smo, da so oni Hrvati, oni so pa, ti ne povabili še Hrvate, prišli so z Hrvaške in takrat se je pa začel, ne. Smo pa začeli se s Hrvati, z Srbi, cela Slovenija se je nekako tako, evo, zdaj pa to, zdaj pa imamo Slovenci stand-up sceno. Ne. Tako da je bilo, ono. Ok, zdaj si razložil točno to, kar sem hotel od tebe, ampak da mi povej. Kaj mora imeti dober komik? Kaj mora imeti nekdo, ki bi se rad želel ukvarjati stand-upom? Kaj naredi dober šov? Mislim, zelo različen je. Zdaj lahko
težko je zdaj reči, kva ima dober komik. Kot prvo, problem je tudi publika. Ne? Zdaj, to je ful zanimivo. Ne? V Sloveniji imamo ful... To, kad smo majhni, imamo ful enih različnih komikov. Ne? In se mi zdi, da mogoče vsak od nas ima ene ljudi, ki so ful fani ali pa kakšne, ki pa reče, ta Bučan je kar nekaj govori, ampak dobro, pustimo to, tudi mi se razvijamo pa to, ampak zdaj se mi zdi dober komik, kot prvo, mislim, ker se mene tiče, moraš biti iskreno, moraš prijeti na odr in folk te mora kupati, ne moraš prijeti gor pred njih pa nekaj glumiti, se mi zdi, da na dolgi rok, meni osebno, ne vem, mene ne more kupati nekdo, ki mu ne verjamem. Sam je pa res, da to sem tudi zdaj s časoma mogoče začel. Pač kot prvo je bilo tako, kot prvo je bilo ono, šli smo na odr, sam da smo smešni, sam da gremo pokat fore, probamo biti smešni. In tudi se mi zdi, da na začetku, tudi publika 15 let nazaj, ni bila toliko, pač oni so sam hoteli, nekaj, da je zabavno, da je to, da pokamo... Da je nekaj drugač. Ja, da je nekaj drugač, da je malo bolj sproščeno, veš, da je bolj ta street način, ne, tako, ka, veš. Imeli so opero, rabili so hip-hop, ne, če bi gledali po glasbi, ne, zdaj nekaj gledališke komedije, uglajene, tak, ampak oni so hoteli imeti ta, ne, stand-up je vse en, ta nek, mogoče tak street, raw pristop do komedije, iskreno, ti greš na odr pred ljudi, v bistvu to je nekaj najtežjega. Ja, to je en tak street raw oblika gledališča, ampak na najtežji možen način, ker ti, ki si v gledališču, ti sediš, ti... Res, stand-up je, to je v bistvu nek... Kot prvo, če hočeš delati stand-up, moraš vedeti, da boš najebal, ne. To pač ono, ne gre drugače, stari, ti boš... Mi smo kar tako rekli, pač moraš vedeti, moraš, da boš pojedel drek velikrat, ne. Ker ti, ki greš pred ljudi sam z majkom, pa ne bo to... v gostilni, v Radljah ob Dravi, ali pa v Ljubljani, ali pa v Kranju, ali pa v Mariboru. Pač nekje ne bo to, ne. Ti greš lahko z istim materialom na milijon koncev Slovenije, nekim bo smešen, nekim ne bo smešen, nekaj ne boš štimala in določene stvari, neko zvoče ne boš štimala, luč ne boš štimala. Mogoče ti ne boš toliko dober v feelingu in moraš biti pripravljen spred poraz, to je prvo, ne. Ni tako gledališče, ti priješ gor, neka predstavca si jo vadil tam z nekimi, ne vem, ljudmi, ki ti svetuje. Je ozvučitelj, bla, bla, režiserja, ovo ono, a veš, vse je pripravljen, ljudje bojo gledali ploska, ali bodo na koncu, na stand-upu, ne, na stand-upu se ti bo še kdo zadar, koliko si beda, no, kar nekaj, mogoče kdo ostal šel ven, a veš, pač moraš vedeti, to je res uno, ti greš gor, ti nikoli ne veš toče, ne, vedno probaš nek nov material, nikoli ne veš, lahko greš s kjerim koli materialom gor, pa ne veš, kako bo, ne, nikoli ne veš, ne, vsak nov šov, vsak nov nastop je tako, moraš prijeti gor, ti moraš zdaj prikupati se ljudem, oni te morajo vzeti za svojega, se pravi, ta del je, ne, moraš nekak ljudi prepričati, oziroma ne prepričati, ne, moraš prijeti gor in biti iskren in moraš biti ljudem všeč, to je prvo, pa nekak... Moraš biti smešen, tudi to je, ne, če sam priješ gor, pa si jim všeč, še zmer nis nič naredil, ne, moraš biti smešen, moraš imeti, ne vem, ali širino, ali inteligentne šale, ampak, ja, veliko moraš delati, veliko moraš pisati, doma moraš vaditi, moraš biti pripravljen, moraš vedeti, da ne boš prišel sam na odr in jem pa jaz nekaj fore pokol, ne, ti moraš biti stand-up folk, reče, jo, ti sploh kaj pripravaš, v bistvu bolj se jaz imam recimo rad, da kdaj kaj zaidem, da se mogoče kdaj tudi s folkom, to je tak dvorezen meč, ampak ne, če ti hočeš biti sproščen na odru, ti moraš biti čist v nulo vedeti, kaj boš povedal, še lepo greš lahko levo, desno. Ja, tako kaj zdaj. Ja, pa greš lahko levo, desno, gor, dol, ne, in se mi zdi, da dober komik mora biti resen, ne. Mora biti tudi, če zgleda čist sproščen, da ga boli, on mora biti čezmer resen, on mora čezmer moraš to vzeti kot nekaj resenega. Ne? To je res težek job, ne? To je ful težek job. Okay. In moraš vedeti, da ga boš najebal, moraš vedeti, da boš mogel grati, moraš vedeti, da boš mogel pisati, moraš vedeti, da boš še enkrat brez idej, mogoče dva meseca se ne bo spomnil nove fore, ampak tako no, moraš vedeti, da bo bad, ampak vse en... Moraš biti pa tudi iskren do sebe, ne, zdaj, če en let, dve let delaš, pa se ti nobene smije, mogoče nisi ti za to, ne. Sej, takoj veš, ne, mogoče, ko greš na odr, veš, sej, mislim, vsak lahko proba, ampak le redki se obdržijo, ne vem, 10-15 let, se mi zdi, ne. Dost sem jih videl, ki so začeli, ampak nas je pa kar nekaj, ki pa smo že zdaj od začetka
tega novega vala, se pravi od teh 15 let smo na sceni, imamo redne nastope, se pravi, da nekaj delamo promo. Ne, da se ne damo, pa da ne bi šel zdaj na odre, če vejo se mi ljubena usmejo. Ja, ja, to je point. Ne? To je point, to, ja. Da ti, ljudje to pričakujejo od tebe. Ja, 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 normalno, normalno. Ti boš ne smejo. Ne? Ja, normalno. Samo moraš pa vedeti, da nikoli ne boš mogel zadovoljiti vseh. Ne? To, pač to se, s tem se moraš sprijazniti. Ne? Nikoli ne boš zadovoljil vseh ljudi, ker to je, ne, pač komedija je okus, ne, ti tako kot hrana, tako kot glasba, lahko narediš najboljši komad na svetu, pa folko nao dober, zato ker ne posluša te zvrsti, ne, ali lahko narediš najboljši izrezek na svetu, pa ga je nao jedel, zato ker je vegetarijanc, lahko narediš najboljši joke na svetu, pa en mu nao zanimiv, ker njemu so všeč one-lineri, lahko narediš najboljši one-liner, pa en mu nao všeč, ker on ima raj zgodbice, pa iskrene tiste življenjske fore, ne, tako kar kol boš naredil, moraš vedeti. Se pravi, se moraš z nas prijazniti, v bistvu, tako, ja, se kot vsekel, iskren do sebe. Mora biti iskren do sebe, pa iskren do ljudi, ne. In pač še zmer na konc dneva moraš pa okay, nasmajati ljudi. Prej si rekel, nekaj mesto ne dobim nove ideje za šalo. Kako ti piše šalo? To je pa pizda, vi ste isti, ki reperi na konc scena. Se ja. Pravi, vi delate punchline, delaš punchline, razmišljaš o določeni stvari, kako bom ljudi nasmejal. In kaj, ti poj gruntaš neko šalo full dog in si zapisuješ, a kako to poteka, tako pač še lahko opišeš. Ja, jaz zelo primerjam, ja, recimo lahko, zelo lahko primeriš ne, stand-up z repanjem ali pa skejtenjem ali pa vse te street art zadeve, se mi zdi, da so ful podobne, zato ker lej, stand-up, tako kot skejtenje, ne, veš, da boš tisočkrat padel, ampak moraš se pobrati, če hočeš biti dober, moraš se pobrati, moraš ta trik probati, moraš vadati, zato da izpilaš ta trik, tako kot izpilaš to šalo, ne, recimo, kle primerjam, kle imam ta skejt trma, ne, skejt trma ti ful prav pride v stand-upu, ne, ker veš, da boš tisočkrat padel, tisočkrat se moraš pobrati. Isto je rap, kle so besed, kle so punchline, kle so dobre rime, tako, kle moraš dobiti folka, flow, veš, ti moraš, tudi flow, ja, veš, ti imaš flow svojega nastopa, kako ga pičiš, kako imaš brzino, kako imaš dinamiko, energija tvoja se čuti. Slenk, recimo, tako kot repo, veš, folk začuti energijo od unga, ki je na odru. Če ti repaš, lahko imaš najboljše besedilo na svetu, pa če ga ti tako repa, ne bo nič. Lahko imaš slabše besedil, pa ga boš dobro odrepo z dobrim flowom, pa boš ubil enega, ki ima mogoče boljše besedijo, ampak ti si toliko boljši flow, pa toliko več energije dal v to, da se zgodno skrije stran. Isto je stand-up. Ne? Ti moraš, kle gre beseda, flow, energija, vse se prepleta. Ne? In ja, punchline, kako obrniti besede, ne? Kako zdaj obrniti ta stavk, da bo punchline prišel do izraza. Veš? In te, vse te stvari. Timing, energija, timing je full. Ne? Timing je, meni pravi, timing je vse. Ne? Kako naglasiš, kdaj poveš, kdaj narediš pauzo, tako, no. In kako, mislim, zdaj ti primer, zdaj sva mi dva kle, kao neki ovono, a ti kdaj, ne vem, kako zdaj pride šala, se pravi, ti iz real life-a, nekomu se nekaj zgodi, ali ne vem, rečeš, zdaj vidim nek predmet, dajmo iz tega predmeta se zdaj skurčiti, ali, a veš? Ja, jaz imam mogoče različne. Jaz imam različne načine, recimo, ne, zdaj jaz nisem mogoče en tistih komikov, ki bi se kar iz nič usedil, pa preko, ok, jaz moram zdaj napisati 20 minut materiala. Okay. To mislim, da to sem naredil sam prvič takrat. Pa kaj Miki rekel, ej. To sem mogel, ja, Miki rekel, čez en mesec imaš nastop v klubaru, pol ure moraš narediti. Sem tako, oh, shit, sem se usedil in sem spisal pol ure. Se načeloma šlo bi, sam jaz imam raj ta bolj tak lahek, ne lahek pristop, ampak bolj tako, s feelingom. Zdaj smo ful rad, recimo, življenjske stvari, ne. Zdaj recimo, ne vem, imam ta malga in po moji zleti, ne vem, delaš s komedijo že toliko časa, ti že začneš gledati na določene stvari tako, kako bi lahko, tako, nekaj vidiš, pa reči, oj, z tega bi se dal nareš joke. Jaz si zapisujem vse ideje, iz česa bi se lahko naredil joke, si napišem v mail, mogoče kdaj malo pogledam, mogoče kakšno stvar malo oblikujem. Drug način je, pač delam na radio. Ne? In na radio recimo, kle pa imam, ne? Kle pa moram pisati vsak dan material za jutr. Ne? In vsak dan napišem material za naslednji dan in vsak dan probam saj en ali pa dva joke napisati, ne. Čist tako, veš. Ja, gledam, a veš, gledam, kaj se dogaja po svetu, recimo, a veš, dobim idejo, ne vem, zdaj sem ravno gledal, recimo, ne vem, Slovenija
bo naredila svoje cepivo. Ne, recimo, in bilo to tako ful, wow, Slovenija je naredila svoje cepivo. Veš, to je dobro, mislim, to je informacija, nekaj na radio je tako, ne, mislim, ne moreš sam bedarije govoriti, ne, pač moraš nekaj folku dati, ne, se pravi, jaz rad zaparkiram neko informacijo, se pravi, Slovenija dela svoje cepivo, kar je zanimiva informacija za ljudi, ki jih to zanima, reč, o, res, Slovenija hudo, kaj pa bo, in pol jaz po vsem mogoče rad zapeljam malo po svoje in se rekel, ja, lej, sem razmišljal, kjer podjetje bi imel dober slogan, veš, tako, kjer podjetje ima že zdaj dober slogan, ker zakaj bi vlagalo marketing, če ima že zdaj slogan, ki plah dela ali cepivo, veš, recimo, Merkur, zavihajmo rokave, ne, veš, pa take, ne, Petrol, energija za življenje, veš, dobiš 100 točk na Petrol kartico, pa 10 nalepk, ne, za brisače, ne, ka brisače vsak rap, veš, in recimo to smer pol zapeljam in na ta način pišem šale in pol, veš, vidim, kaj dobro, kaj se mi zdi, da je dobro na radiju, dobim kakšen feedback, tudi mi kdo pošle SMS, ej, zdaj si pa prvu, to je bilo pa dobro, ne, in rečem, okej, ta je dobro in si sam copy-paste od tja, ki imam stand-up material, ne. Recimo, življenjske so mi pa najboljši, ne, ki pa, ne vem, gledam ta malega, kako rase, kva mu dogaja in na ta način pišem joke, ki je pa ta iskren del mene, ne, a veš, ali pa se mi kaj zgodi, ne vem, recimo, en boljših jokov mojih je najbolj resnična zgodba možen, ker sem bil 3 leta nazaj na pregledu prostate v Kranju v zdravstvenem domu. Ne. In je pač zgodba, ki je od začetka do konca točen taka, ki se je tam zgodila. Ne. Dejansko nisem niti besed obračal. In ki sem jaz to gledal, jaz sem dobesedno gledal zdravnika, kaj govori, kaj se meni dogaja, kva mi dela. Je bilo najbolj, in jaz sem rekel, stari, ko se piše material samo od sebe, jaz sem sam zapomnil, jaz sem šel ven, tako malo sem čudno hodil in zrekel, zdaj se moram to takoj zapisati. Veš, in je bilo to tako, ne, in je 10 minut materiala ratel na podlagi tega, da sem bil tam na pregledu, ne, in pač joke sem ga posod in ga bom še vedno, ker je pač iskrena zgodba, ki jo povem in ljudje vidijo, da je iskrena, zato ker ne moreš, pač se mi zdi, da ne moreš nekih stvari fejkati, oziroma lahko fejkaš, ampak slej ko prej pač folk dojame, da fejkaš in boljše, da si iskreno in je fajn. Da mi povej, v menu si radio, ne? Jaz se tebe še spomnim, ki si delal na Radio Bellevue, je tako? Ja, na Bellevue sem pa delal, tam sem začel. Tam začel, na Radio Bellevue. To je bil čas, je bil na Šmaretni. A je bilo tako? Ja, ne, jaz sem bil potem kasnej, ki je bil... Kle dol Paroni? Dol že Paroni, ja. Mislim pa Rondoju. Rondoju, ja. Aha. Na dve narašopom. Na dve, pa, pizda, delo, lejte, prvi začel pri delu delati. Pojš na dve narašal. Ja, pojš pa na dve narašal. Ja. Pa mail ima Buchan XXX. Ja, jo, in v bistvu radic, ne, radio tebe v bistvu kaj opredeljuje oziroma ti daje to, ne, sem še jaz leto, življenjsko energijo, nekak tam si za mikrofonom si doma. Kako si prišel do tega, da si začel na Bellevue delati? A si enostavno kakšno prošlo napisal ali je to prišlo iz stand-upa? Najbolj zanimivo, da sploh ne vem, kako je do tega prišlo. Fora je, da je, ne vem, meni bo mogoče radio vedno zanimivo iz vidika, ki moja mami dela na radio. Ne? Ona dela na radio že, ne vem, 40 let. A res? Ja, ona je tako delala, je na radio Jesenice še, se spomnim, sem bil še čist majhen, sva se s fotrem vozila, sva je vozila delati. Pa sem tam čakala, pa jaz sem indijančke jedel tam na Jesenicah in tako mi je bilo ful, vsakica se vozila vsak dan. In pol so Radio Kran odprl, zdaj že mislim, da 30 let, odkar je Radio Kran bil takrat. In je ona šla takrat na Radio Kran, je bilo ful, oh, končno se namo več vozili na te Jesenice. In meni je bilo vedno radio, mi je bil zanimivo, ker moja mati dela, jaz sem doma tudi, spomnim se, ker sem se snemal, sem dal Reds Play, pa slušalke noter tja v mic, pa sem nekaj govoril. In mi je bilo tako zanimivo, sem rekel, da to bi jaz res enkrat probal. Pa ne vem, kako je nanesel, Gregor Muren takrat je bil na Bellevue, spomnim ne vem, kako je nanesel, da je on rekel, dej, pa prid malo delati k nam. In pa sem dejansko res takrat šel, spoh tudi spet brez neke audicije, jaz vedno pridem tako čez neka stranska vrata, no, ta ne zgleda. Je, verjetno te folk opaza, ne? Ja, ne vem, nekak sem v letu, no. In takrat sem pol delal in par mesecev na Bellevue, koga je pa info ne takrat kupil, ne, je bilo pa tako pol, smo vedeli, da zdaj ga bojo ugasnili, to je bilo to. Ampak mene takrat niso vrgli ven, koliko večino so vrgli, mene so pa dali na Radio 1 takrat pol delati. Vse rekli, da je boš ti kle malo pri nas, se boš malo naučil, pa boš v večernem programu. Tako da v bistvu pol sem šel tja. Sam ja, tam je bilo vedno, tam sem se dosti naučil. No. Delal sem tudi za Denisa, sem delal jutrni program, sem malo pomagal pisati, sem bil jutrni producent. Naučil sem se kar dosti, no. Ampak vedel sem pa, da tam nikoli ne moram biti the man. Jaz sem rekel,
Če pa kaj hočem, hočem biti te glave na radio, ne? Hočem biti on, jaz hočem biti on. Ti si, ja, ja. Ja, veš, jaz sem gledal Denis, vsi ostali so tam cepljali za njemu. Sej, fajn pa to, ampak pač moja želja je bila biti tam, kjer je on, ne? Jaz sem hotel biti ta voditelj jutranjega programa, jaz sem hotel biti, ja, kaj bom zdaj, gledaj, nekaj. Ne, zvečer sem pa tja delal dvakrat na teden, malo tam pisal drugim, jaz hočem pisati se, pa jaz hočem to povedati, ne? In sem zelo dolgo potem... probaval to, pa sem je dal takrat nazaj na Kran, pol je bila ena čudna zgodba, ki mi niso ravno podaljšali pogodbe, smo se mal... Kaj, mislim, na grdo, kaj? Ja, mal je bilo tako, nepričakovano, dajmo temu reči, no. Mal je bilo tako, mal je bilo, so bile neke obljube z njihove strani, jaz sem pričakoval, da sploh niti podrazno nisem pričakoval, da bom kaj tazga, ne. Pol je kar enkrat uletelo, ja, veš, jo, Kleman, jo, niso ti podaljšali pogodbe, kako? Pa sem bil tukaj jezno, nisem šel niti tja nazaj do kadrovce, sem rekel, fuck. Sam rekel sem, ja, zdaj lahko grem kamar hočem, ker smo se že enkrat prej glede tega nekaj spičil. In on rekel, ja, ja, lahko greš, ja, pač šef se je tako odločil, lej, sej nam si cool, sam. Se rekel, v redu, ne. Vidmo, vidmo. Ja, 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 in pol nisem en let, dve let, nisem sploh delal na radiju, na ker sem dobil spet možnost iti na ekspres. In takrat sem jo pol izkoristil, no, in v bistvu točno dve let nazaj sem imel svojo prvo dajo, ki je trajala samo dva meseca. Na ekspresu, ker sem takoj v bistvu sem se nekako izkazal, sem jim bil cool, so videl, da sem priden, da hočem delati, da si želim. In pa sem v bistvu po parih mesecih sem že dobil največ, kar lahko na radiju dobiš, ne, jutrni program, tako da... Aha, to je v bistvu, pač... Jutrni program. Jutrni program je the shit. The man. The shit. Prom, the shit. Ja, valjda, stoka, v bistvu zjutraj je največ poslušalcev. Ja, ja, ja. Jutrni program je v bistvu nekako... glaven kor vsadzega radija, ne, pač vsi največ uložijo v jutrni program, ljudje se zjutraj vstanejo, grejo na šiht, takrat vsi poslušajo hkrati, ne, šestih, sedmih, osmih, grejo vsi na šiht in takrat je v bistvu uno, vsi radi najbolj ciljajo na to in tiska dela zjutraj načeloma je ta glava ja, na rekovajih, pač ja, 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 in tako da v bistvu sem septembra 2019 sem pol začel jutrni program in začel obstajati ob 4.50, In takrat naprej ostajam 4.50. Moreš tudi zgodaj spati, ali kaj? Ja, ja, ja. Kao, spi in drgač ob sedmih, sad dom sem klekal. Ja, ne, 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 ja, to nisi dost valil, nisi dost valil. Grem spati s tamalim, v bistvu, že skoraj. Stamal hod, ob pol devetih spati, jaz pa navad prijem pol ure za njim. Tako da nekako potem, da imam ene 8 ur, probam etno, tam. 8 ur, da spim od... To ti telo, ti si pri 8 urah. Ja, tudi 7 je okej, okay. Sam je fora, da imamo, da ta malo je zdaj star 2 leta pa pol in kad je kakšna luna pa to, ne, ga začne malo zvečer, ne, malo ga luna meča, kaj, ampak on se zbudi ene 3-krat, 4-krat, 5-krat na noč, ne, in ko se pa zbudiš, ne, 3-krat, 4-krat, 5-krat na noč, pol vsaka ura na konc prav pride, ne, tako ja, da... Ja, pa da nimaš te ta spanca, ne, ker ni redena, ne. Ja, to, ja, ja, ja. To te zjebe, ne. Tako da v bistvu zdaj mi je, super mi je, ker sem dejansko res, ta timing spanja mi je the best, mi ustreza, zjutraj imam full energije, vstanem 4.50, tam do ene 5.20 sem že čist sfokusiran, 5.30 sem že za računalnikom pišem material, grem v jeter, še bolj pišem material, dejansko najbolj kreativen sem, se mi zdi prav tam nek zjutraj ob 6. Imaš kakšen ritual ti tak poseben mogoče? Imaš kakšno stvar, ki jo non-stop delaš, razen tako zjutraj greš na šiht? Ne, zjutraj prej greš na šiht, kolikrat si vstal 4.50? Velikrat. Si? Ja, seveda, velikrat. Jaz sem ponovat ob 6 zjutraj kle v fitnessu. A, no, okej, okay. No, ja, super, super, super. Okay. Jaz sem tudi tak, ta jutraj. Aha, aha, cool. Ja, no, kam, ja. Večina ljudi, a veš, jaz imam vse en zjutraj 4.50, imam dejansko ta robotski ritual. Ne, ja, veš, jaz vstanem 4.50, vstanem, ugasnem budilko, grem si narez kavo, grem se stuširati oziroma umiti zobe, se oblečem, nalijem kavo, vzamem torbo, grem ven v avto, se odpeljem do džoba in pol tam... Tako vse zelo isto naredim, no. V bistvu imam zelo ta... moj še vmes dam telefon k posli, da ne bo zaspala slučajno, za v službo pa tam malo zavrtec in to je to. V bistvu, tako da v bistvu imam zelo vedno eno in isto, kako pridem do šihta. V službi, ne vem, ponavad, mogoče so posnamen, kdaj uvod potem, da si lahko res prve pol ure čist na izi vzamem, si posnamem uvod ob 6, mogoče vreme ceste uvod, da vam potem une pol ure, da res uno od 15 do 6 do 15 do 6, ne vem, pišem material za undan ali pa že za naslednjen za radio, da je, ka man čist uno sfokusirana glava, prvo požir kave in pa gre dan.
Dobro, pa so še drugi rituali. Ne, pa rekel si recimo prej, ko se tako odprto pogovarjala recimo o športu, ne, sem opazil, da si pač zgubil veliko kilogramov, zlejaš mlajši, ko zlejo, a veš, ja, pač vice ti ja, po... Zlejaš, okej, okay, no, s tom rekel. Zgledam boljš, ko sem zlejal pri 30, realno. A veš, ja, in mislim, da dajmo malo tega tudi govoriti za naše poslušalce, ker smo ja na UF in velikrat gostim neke ljudi, ki so športniki ali pa kar kol, tečeš. Ja, v bistvu, ker se športa tiče, tečem in skejtam. To v bistvu sta dve stvari, ki lahko rečem, da jih najbolj delam. Zdaj, skejtanje je vsem mogoče, zdaj, odkar imam otroka, vsem mečken manj, no, zato, ker imam pač okay, radio otroka in zdaj, če grem skejtati, uro pa pol moram, ne, ker drugač ni fore. Mislim, že vsem sem že malo letih, ne, rabim 10 minut, da se ogrejem, a veš, ono, sklepi skejtanje vsem toliko specifičen, da ti rabiš malo se ogret, ne gre tako, tako da v bistvu tek je v bistvu una stvar, ki mi v najmanj časa da največ, se mi zdi, ne. Uh-huh. Tako da v bistvu zdaj kakšen let pa pol tečem dejansko vsak dan. No, top staj. Ne, ni uno dneva, da ne tečem, ni važno, naj dež, je mrz, je vroče, lahko je 30 stopin, lahko je minus 10, lahko je dež. Što je mindset? Grem laufat, pridem iz službe, preden jem, ne, furam pač ta delni post, se pravi, da jem nekje 12, oziroma, ko pridem iz službe, recimo, da delam do 12, da sem na radiju, ker pač do 10 sem v programu, še ne dve urci, da malo naredim, pridem domov, grem laufat, pač to je to vsak dan. Uh-huh. Prijem iz službe, grem laufat na tešče, ne, nikoli ne jem, pridem, grem laufat, zato, ker mi obrne cukar in vse na glavo, ne vem. Pa verjetno tudi bolj kuraš maščoba, po moje, če reš direkt na po... Verjeten, ja. Zato, ker itak dejansko res črpaš ful zaloge in tudi tako, pač ful mi bolj ustreza, na začetku sem bil tako, ko sem prvič prosil, nekaj, takva, če me kar zvije po pot, sem imel ful več energije, ful lažje sem laufal, lahkotno, uno, nad zabasal, kar šel bi. Tako, dejansko toliko energije sem rekel, ej, to je pa to, ne, to sem iskal cel life, ne, te še moram športati, ne, to nisem vedel, da je to toliko dober. Tako da meni osebno to ful ustreza, lahko da komu ne, ampak meni to pač top, ne. In laufam vsak dan in potem, ne vem, ko odlaufam, pol enih pojem zajtrk, ne, ponavadi imam 4 jajca v cvirki, recimo. To mi je tako najljubši zajtrk, ja, to mi je najljubši zajtrk. In pol se mi dan začne na novo, pol malo delam, mogoče pišem kaj, danes sem posnel en stand-up z Instagram, ki ga moram pol objaviti, ki bo mi da zaključila. Pol grem po Tamalgo vrtec, pol imava s Tamalim ritual, greva se voziti s kruzijem, ali zdaj greva na sladoledke, toplo do mesta. Tako da v bistvu dan imam ful začrtan, dokaj podobno, ampak ja, no, vse en super, nikoli ni dolg čas, nikoli nimam pol ure, da ne vem, kva bom delal. Ne. Wow, dejansko, wow, če se slučajno zgodi, da dam tam malo varstvo in je tako 15 minut, ne vem, kaj bom delal, mi tako prav uživam v 15 minutah dolg časa, ampak jih ne rabam. Ne. A kakšen power nap stisneš? Power nap stisnem, kadar je recimo kriza, tako kot ta teden, ki ima tam malo luno, ne, ga malo meče in ko sem se danes recimo zbudil 6-7krat na noč, se mi pa malo pozna, ker je že 4 dan zapored. Ne. Mm-hmm. Tako da danes sem dejansko šel za 20 minut, ampak več pa tudi že ne, zato ker pote pa tudi že malo, pa že zvečer teže zaspiš. No. Ampak power nap načeloma, če sem res neprespan, mi je dober. Mm-hmm. Ampak ja, tudi itak, po športu, se pravi, najprej moram odšportati, pa grem pojest nekaj, pa se pa telo umiri, mogoče pol ure, potem zajtrku in pol lahko zaspim. Se to, ja. Ker drugače imam preveč powerja, drugače vse ne moram, mislim, glava bi mi tako delala, tako v lego bi se zmatran in bi mi glava delala, tako da grem raje laufat, ne vem, petkica, ne pretiravam, ne, takrat, ker sem takole zmatran, 5 kilometrov, lepo, no, zajtrk. To je že kar, drugače pa tečeš kaj, 10 kilometrov tam nekje, ne? Ma ne, sej, načeloma 6-7 je najboljše. Ja, pet ja. Mi je mogoče malo malo, ker je več kot 7, pa vse en, če imaš mogoče naporen dan prej, ali pa da imaš še kaj kasnej, pa kaj malo ga moram loviti, vse en, desetka se ti lahko že malo pozna, lahko že malo zmatra. Kaj pa kolena, recimo, jaz isto furat laufam, ampak ne moram laufati, ker vedno, ko tečem, me to kolena bolijo, da komaj hodam. In zdaj ne vem, ali jaz nepravilno tečem, ali imam problem neki pač s kolenom, ali eden mi je rekel, ko sem bil na Triglavu 2 leta nazaj, mi je rekel, ti si neki, kaj je rekel, da je kolen povezan z... Ti nisi odločen, je rekel. Ah, to krem. Zdaj, kaj nisi odločen, če so na Triglavu? Kaj se mi na to pogovarjal, veš, kaj v pubu za pivom, stari, a nisi odločen? Ne, nisem. Ja. Na Triglavu sem, stari, jaz sem odločen, kakšne je to neumnost? Ja, recimo. Ne vem, jaz mislim, da jaz sem tako, mislim, da sem imel 2-krat ali 1-krat, sem laufal 15, ko pa me je kolen malo stisnil. Oziroma pa nazadno, ko sem laufal 15, me je tudi pri 15, pri dobesedno, 15 km me je malo začel bolet.
pod 15 me ni še nikoli, ampak se mi zdi, da mogoče je malo butev tudi. Butev, a? Ja, butev je ful pomembna, zato ker jaz sem imel neke preveč blažene čevle takrat prej, ker sem bil še mogoče malo močnejši, nek sem imel 10 kil več, pa me je dostkrat kolen bolo že prej, ne po 15, tako po 5 me je bolo, zdaj mogoče malo zaradi kil, ampak tudi butev je ful pomembna, ne, ker se mi zdi, da enim ustrezajo mogoče mehkejši, enim pa niti ne, ne, ker kdo bo rekel, ne rabiš mehke za kolena, mogoče pa kakšnemu pa mehke ne sedajo, veš, ker je tako čuden počas, ne, se ugrezaš, veš, obutev se mi zdi, da je ful pomembna, zdaj načeloma mogoče tudi tehnika laufanja, ampak siguren za koga vrsta obutve, tako da mogoče tle mogo malo eksperimentirati, veš, se kupati ene, ne vem, pač probati tri različne firme, ne vem, daš gor Nike, Brooks, New Balance, različne, malo se posvetovati z ljudmi, kva ti paše, ne vem, pa malo probat, no. Verjetno to, ja. Ja, si to, ne, pa kaj veš, vedno imam muna blokado v glavo, ne, kaj še tečno ja. Bolelam. Vem, ja, kaj že kar veš, da, pa, že veš, daj bo, ja. Pa sam razmišljaš o tem koleno, kaj ja. To začel boleti. Ja, a veš, in pa je zdaj, kaj ona mogu iti, ne, ker jaz delam zdaj, timo te, ne vem, če poznaš, George St. Pierre, poznaš GSP, ja, verjetno, je to. Jaz delam njegov program, zdaj le bo 10 teden zapored, veš, sem se odločil, da grem en fight camp čez. Aha. Dej, da probamo, ne. A veš, skoliko fajteri trenirajo, ne. Ja, ja, ja. In v bistvu imamo vsak dan eno uro, res tako na polno, ima on svoj program. A kako to zgleda, ta program? To zgleda podoben kot, ne vem, če Sean Tia, ne vem, to verjetno nisi slišal, zgleda to intervalni trening. Aha. Z utežmi, ampak na bazi borbe. Aha. Se pravi, ti imaš 5 rund, po 5 minut, se pravi championship round. Aha, ne? Okay. In ti v bistvu ta prvo rundo 5 minut recimo dvigaš v teži na eno tako, kada bi udarjal varianta, ampak to so ful zahtevni treningi in te v bistvu pripravil do tega, da v četrti, peti rundi si ti totalno off. A veš, aha, aha. Ti se skuraš do konca, a ne? Tako kaj v fajtu, a ne? Hudo. A veš, je tako ful do ful, tle se lahko ti pošljam, pa si pogledaj. Ti mi pošljam, to mi je hudo. Ful kuda scena, ja. Se kaj rabeš, kaj rabeš, kakšen kettle pa malo teži? Ne, rabeš, v bistvu tako, jaz sem začel delati prvo s 5 kg težmi, zdaj sem prišel na 12,5. A veš, kaj je že kar pač taka, da, imaš v bistvu vmes eno vajo, ki se imenuje MMA kardio in v bistvu delaš te take neke udarce, delaš te takedowne, ampak to je vse tako narejen na ta, bom rekel, prijateljski oziroma na tak varen način, ne zdaj tako. Ampak zanimiv počutje pa telo, kako se, bom rekel, nekak zrihta. Mm-hmm. Tako da ja, tudi je dobra fora. No. Hudo. Trening. Ja, mislim, sva govorila prej, ne, sem kar fan MMA pa to. Ne. Ja. Da valjda George St. Pierre poznam, ne. Gledal sem tudi tega, kaj je ta njegov trener, ta nek Izrael, ki ga je treniral, kaj že? To pa ne vem točno, zdaj za trenerja, ne vem točno, kaj je. Ja, gledal sem neke njegove, kaj ima neke motivacijske, isto dela intermittent fasting, pa te fore, ne, isto o tem je govoril, pa v treningih, pa kako je treniral St. Pierre pa to, tako da ja, sem... Deva še za na konc povejati, lej, ki so oba, ne, klele, ne, vidiš tele obraze, ne, obrazne mimike, ne. Valjda, Khabib McGregor Ferguson. Vidimo težaki, gremo na težaka, ne. Na McGregorja. Evo, zelo se garba sporje. Ja. Kaj misliš? Jaz vem, da on ne trenira, kaj ga vidim po faci. Ne trenira tako, kako bi mogel. Ampak, daj mi tvoj prediction za UFC Porjer McGregor dvojka. Ja, mislim, drugač meni... Pa poj ti bom to poslal po fajtu. Za trojko. Kaj si zdaj ja, povedal? Meni je drugač, za trojko, pardon. Ja, meni je drugač, jaz sem drugač zdaj pred dvojki, ful mislil, da ga bo pač, da bo McGregor že dvojko spet zmagal. Ne? Zato, ker meni je zgledal ful boljši v prvi rundi do tistega trenutka, kaj pač Porjer mu z nogo zdrl. Ne? Ker meni je zgledal, tako bi bilo tako, lega, kaj bil je poskočen pa to, pa zgledal je doma, sam pol je, pol ga je noga načela in zdaj ne vem, like, koliko bo resen vzel, no, jaz mislim, da McGregor sam po sebi, če bi dal vse od sebe, če gledam, a bo dal on vse od sebe, pa on vse od sebe, McGregor, če da vse od sebe, bi bil boljši, če bi se odločil, pa res vse dal v trening, jaz mislim, da bi bil, no, zdaj pa vprašanje, zdaj, če se bo zajebal, jaz vse en mislim, da McGregor bo zmagal, ampak, mislim. Če se bo pa delal norca iz mene, pa pač ne bo dal vse od sebe, pa si je pa sam kriv, pa ne izgubi. Meni da gač Porjer mi je cool, sam, se mi zdi, da
pač sama predispozicija, pa ne vem, mogoče stil, pa ne vem, mogoče neka inteligenca, fajta, IQ, ta, ne? IQ, fajterski IQ, da ima McGregor vsen boljši, manj svojno, ma, lej, pač je hiter, je različen, ima te svoje neke čudne gibe, lej, sama inteligenca, pa sama mogoče, sam nek talent, brez trdega dela, sam talent, brez trdega dela, mislim, da McGregor bi ga mogel. Bi mogel, zdaj pa vprašanje, se bo pa potrudil, a ga bo raj špil, pa se bo raj zafrkavo, pa se slikal tamle v Dubaju s feni, pa eto, ne vem recimo, kaj. Ali pa včeraj sem jaz lih videl, da je McGregor number one plačan športnik na svetu, prehitel je Messija, 171 milijonov je zaslužil izven oktigona. Ja. In jaz mislim, da je kle problem. Ja, siguran je. A veš, ti ne moreš Iza, med pet podjetij, viski, brand, ni ne. Da ni... Pa zraven še biti vrhunski fajter pa trenirati. Veš, vada boš furo brand, ne? Ne. Vada ti vzame to, tok Tako. Glave, ne? In jaz mislim, da je to to, ne? Fokus ti vzame, ne? In njegov ego ne mu nikakor ne pusti, da bi kdo drug bil nosilc MMA športa oziroma UFC-a in da se zato vrača nazaj. Okej. Okay. Zdaj povej, kdo bo zmagal, Porir ali McGregor? Jaz dam McGregor zadnjo šanso, rečem McGregor. McGregor? McGregor bo zmagal, ampak to mu dam zadnjo šanso, pa pa zaradi mene, lej, če pa to zgubi, pa pa ne viski prodaja, pa ne, daj da mirno. Če bo še enkrat zgubil, lej, pa tudi mislim, da ga bojo tudi vsi začeli malo, bo tako, ok, McGregor, redu je. Ja, ima zadnjo šanso. Jaz zadnja tudi, šansa, stari. Ej, moja duša je zate, stari, moj sam razumi pa prav, da ta tvoj Dubaj, Nema, care, moj lep. Ja. V glavnem, prišli smo do konca, minila je ura, nekak se držimo tega, mi da bi lahko govorila še. Vedno si vabljen nazaj v domači kraj. Se veš, da se vedno si vabljen nazaj v domači kraj, raj, na zemlji. Yeah. Yeah. Hvala ti, ker si si vzel čas. Naši poslušalci so te označili, jaz sem te imel že tako v mislih. Ful mi dobro, da si prišel res, da so se malo pogovorila, tako da si pojel malo od stand-upa, malo od vseh teh stvari, ki se počne. Ogromen stvari je, kar še delaš. Želim ti res, vse najboljš tebi, tvoji družini in upam, da te vidim na televiziji nazaj, da te vidim na naravni. Radio, mislim, slišam vsak jutra in to je to, stari. The best, to, stari, hvala ti lepa. Yeah. Ajde, Fils, ugasam kuj iz prve. Kuj kat? Fak, nisem snimil. To se je zgodilo, veš.